Pozdravljen ponovno v pavzi za najem, katere cilj je dati ti realne, poštene in praktične informacije o oblikovanju postave in boljšem počutju. In danes sem se pogovarjal z enim v bistvu bivših zelo uspešnih supermenov, ki je pravkar prišel iz misije in je zaradi tega, ker je bilo tam res naporno, v bistvu si vzel prosto. In si je želel vzeti prosto več kot 14 dni. In zdaj se pravi, tema današnja je, koliko si lahko vzameš fraj, če redno treniraš, da bodo rezultati še naprej oziroma da boš čez pol leta še boljši. In se pravi, bolj ko gledaš raziskave, pa bolj ko gledaš tudi športnike, lahko si vzameš fraj do 14 dni. Ok, če približno rečemo pol leta dobro treniraš ali pa če dobro treniraš vsaj 3 mesece, potem si lahko vzameš 14 dni prosto in potem nadaljuješ. In v bistvu, ko boš začel, ne boš na isti stopnji, ampak potem po 14 dneh pa boš v bistvu približno na isti stopnji, kot pa če bi skozi treniral. Zdaj tega ne skrbi, ampak pomembno pa je, da to ne traja predolgo. Predvsem športniki naredijo dostikrat napako, ker si nekateri vzamejo preveč fraj, drugi pa naredijo napako zaradi tega, ker si sploh ne vzamejo. Če si boš vzel 3 dni, ne bo nič narobe. Verjetno je idealno vsaj 7 dni, pa ne več kot 10. Zaradi tega, da lahko počasi začneš, da lahko potem spet v bistvu si čim bolj pripravljen. To zdaj velja bolj za nogometaše, ker prihaja to obdobje za nogometaše, ko bojo prosti, pa potem spet začnejo, pa konec sezone, pa tako. Ampak v glavnem, če si rekreativec, ne skrbi, če si vzameš malo dlje časa prosto. Bolj pomembno je to, da se vprašaš, kaj je tvoj cilj, kaj želiš doseči in kaj moraš za to narediti. Ker res prevečkrat vidim rekreativce, ko kar nekaj delajo, tavajo, v bistvu pravijo, da nimajo časa, da hočejo čim prej rezultate, ampak v resnici pa delajo nekaj, pa ugotavljajo, pa potem delajo, na primer, ravno se pogovarjam z eno, ko želi oblikovati postavo, ampak dela vsak dan Orbitrack. Se pravi, pri tem je pomembno, v bistvu, ko želiš oblikovati postavo, da aktiviraš mišice in da potem ješ primerno. In zdaj se pravi, očitno, v bistvu, prehrana ni tako zahtevna, ko jo v bistvu vsi hočejo narediti. In zaradi tega smo v bistvu mi naredili en fajn program, ampak dobro, nisem te od tega danes povedati, ampak vseeno vam bom. Se pravi, pa če hočeš biti organizirano pri prehrani in pri treningu, če želiš, da te čez to vodim, zato smo naredili Superman in Fit Lady programa, ki trajata 6 tednov in rezultati so res neverjetni. V bistvu sam ne morem verjeti, da smo naredili nekaj tako dobrega, tako da fuloro. V glavnem, ampak htel sem danes povedati samo to, da do 14 dni si lahko vzameš fraj, verjetno pa je tudi en teden dovolj. Upam, da vam je ta live bil všeč, čeprav sem malo za bluzo, ampak point pa je. Upam, da ti je ta video koristil, če ti je, ga prosim deli naprej, zaradi tega, ker se res trudim, da bi vam dal tisto, kar potrebujete, da bi vam dal realne, poštene in praktične informacije. Lep pozdrav vsem!